Zakaj ste knjigi dali naslov Odvetnikova avantura? Pri odvetnikih običajno mislimo, da zastopajo pravo, resnico in podobne pozitivne stvari. Tukaj so šle pa stvari malo narobe. In avantura je tudi zato, ker se dogaja v bistvu en sam podaljšan vikend v tistem času leta 1984, ko smo imeli par, ne par, in se ni dalo prečkati meje ali voziti z napačno registracijo. Tudi zato. Zgodilo se mu je pa zelo veliko stvari, hudih stvari, ker jih sploh ni pričakoval. In so izhajale so pa z njegove osebne stiske, da je sploh sprejel to naročilo svojega klienta. Katere so tiste hude stvari? Hude stvari so bile od tega, da so ga tepli, da so mu vlamljali, da so mu pobrali vse, da mu je tajnica všla, grozne stvari pravzaprav, da so ga izsiljevali razni. Pa kaj je bil vzrok temu? Bogastvo, ki ga je prevažal. Bogastvo, ki ga je prevažal? Ja, po naročilu svojega klienta je prevažal neko bogastvo, ki bi ga moral deponirati v Avstriji v banki. To pomeni, to ni bilo njegovo bogastvo? Ne, to je bilo tuje bogastvo, zato naj bi dobil primeren honorar, zelo primeren honorar, in s tem ne bi rešil neke svoje osebne oziroma poslovne probleme. To pomeni, da se lahko iz tega primera tudi kaj naučimo? Ja, da ni treba skočiti čisto na vsako priložnost, ker se lahko zalomi. Zgleda zelo obetavno, vendar včasih ima hudič mlade in pri njemu so bili kar velika gnezda. Teh hudičev je bilo z vseh koncev vse polno. In so dejansko so ga popadali in grizali, tako kot jastrebi na poti eno utrujeno žival. In v bistvu ta zgodba je na nek način resnična, vendar neverjetno popolnoma. Zgodba temelji na zelo resničnih dogodkih, ki so se zgodili temu mojemu sorodniku, odvetniku, v knjigi ima spremenjeno ime, in mi je tudi dokazal vse ključne točke z računi in z nekimi drugimi dokazili, ki mi jih je potem čez par dni, potem ko je pripovedoval, tudi predložil. Tako da nimam dvoma v tem. Je pa res, da pa vmes je pa jasno spomin je malo zbledel, tudi on mi ni vsega povedal in sem moral malo sklepati pa malo sestaviti to zgodbo do konca. Kaj pravzaprav hočete povedati s to zgodbo? Eno to, da človeka včasih zapelje, stiska ga zapelje, da gre v tisto, kar ne bi smel. In to je dosti običajno. Posebej podjetnika. Odvetniki so bili neke vrste prav podjetniki za intelektualne storitve. Druga stvar, ki mi zdi pa zelo pomembna, je pa stalno prisotna ne kritika, bolj pojasnjevanje življenja, življenjskega stila odvetnika in podjetnika. Če pa nas rečete danes podjetnik, je to nek lopov, prevarant, nekdo, ki si je okoristil delom drugih in podobno. Resnica je precej drugačna. Od podjetnikov, ki začnejo z delom recimo danes, čez 2 leti jih bo ostalo samo še 50%, čez 5 let pa samo še 10%, ker bodo vsi propadli. Ampak zato so mogli oni investirati svoj čas, svoje življenje, svoje prihranke, družinske prihranke in svoje družine. Isto velja, že takrat je veljalo za odvetnike. Odvetniki so delali prekomerno, preko vseh možnih normalnih delovnih časov. Vlekli so stvari potem še daleč v večer, oddajali na zadnjo pošto svoje pritožbe in vsi tisto, kar je potrebno v sodiščih komunicirati. In seveda jih ni bilo doma, družina jih je komaj da poznala. Ali je to odtehtalo tiste zaslužke, ki so bili, ali pa tudi ne. Ali so bili pa tudi zaslužki majhni. Ni rečeno, da so bili veliki. Ta naš podjetnik je živel, odvetnik je živel na veliki nogi, je bil snop in to ga je tudi neslo, plus pijača. In to se marsikomu zgodi v podjetništvu, v odvetništvu, eno z drugim. In hotel sem opozoriti na te stvari, da niso glih premočrtne, kot si ljudje ponavadi predstavljajo, aha, ta je pa zasebnik, ta je pa privatnik, ta je pa bogat, ne, ni rečeno.
ta gara, skoraj vedno gara, skoraj vedno družina trpi, zateka se potem nekim ventilom, pijači, mogoče tudi drogi že danes. In to ni samo rožnato življenje. Tisto, da se enkrat na leto za 14 dni pelje nekam z jahto, vmes mu pa jahta skrbi, pa skrbi mu dela, to ni pravo življenje. Tukaj je prisotna obsedenost s kapitanom, z denarjem. Niti ne. On je rabil denar, konkretno ta junak, zato, da je živel svoj življenjski slog, ki ga je nekako pozicioniral nad druge. Bil je sicer odličen odvetnik, ampak te osebne težave, ki jih je imel, so ga spravili v pijačo in potem tudi pred razpad zakona rabo je pomoč, mislim, ni imel več kaj pametnega prodati, da bi se ukrepil finančno, da bi še zvozil kakšno leto, izgubljal je stranke zaradi pijače in rabo je en tak comeback v posel. In zato je tudi sprejel to naročilo, ki je bilo skoraj v celoti nelegalno, da ne rečem nezakonito. Ampak kako so izvedeli, da on to dela? Ja, tajna služba je imela vsepovsod svoje zaupnike, tudi v tujini. In veste, kako je rekel Napoleon, ne maram izdajalca, rad imam pa izdajo, in vedno se najde denar za izdajalce. Še posebej, če zadnji v špilu še kaj bistveno večjega. In tako je to šlo. Ne? Vsi ti umestni sopotniki na tej kratki poti, 4-dnevni, so ga hoteli ulupati, so mu hoteli nekaj vzeti, so kljuvali po njemu, so mu trgali tisto bogastvo, če rečem, zaklad, ki ga je nosil s sabo v imenu svojega naročnika, klienta. In potem se vidi pravzaprav, da ljudje nimajo kaj dosti predsodkov, ko gre za denar, so pripravljeni marsikaj narediti, marsikaj ponarediti, zatajiti, ukrasti, izsiljevati, tepsti, umoriti človeka, tudi to. Take hude stvari so se dogajale. Zelo hude. Ne bi se človek predstavljal, da je podjetništvo lahko tudi to. Ne? Ja, odvetništvo mogoče je bolj izjema kot ne, ampak... Tukaj gre za odvetništvo. Ja, ampak je prepleteno s podjetništvom. Ja. Ampak kakšne težave se običajno rade pojavijo pri takem poslu odvetniškem? Omenili ste, da je zašel v življenjske težave. Premajhna prisotnost pri družini. Žena je preobremenjena, če žena v službi, kdo skrbi za otroke, če so nekje stari starši, še nekako gre. Če tega oni ne zmorejo ali pa jih ni več, potem je žena sigurno preobremenjena, da je skozi otrokom vzgaja, skrbi in tako naprej. Moža pa nikoli ni pride zvečer domov, potreplja otroka po čelu, mu da poljubček in gre spat. Meni so se dogajale podobne stvari na začetku. A potem morda ta zgodba tudi na nek način potrdi, da ne iščite resnice ali pa pravice na sodiščih. Ne, to ne. Ne, nikako ne. Torej sodišče je bilo to zelo malo. Bolj so bili ti stranski igralci, ki so bili pohlepni in so videli neko priložnost, da pridejo do nekega premoženja, ki bi njim rešili neke probleme, ki so jih sami imeli. Na enega vpliva žena, ki je bila bogata, pa ni več, na drugega tega od teh jastrebov, na drugega to, da ni mogel končati študija in da rabi nekaj denarja, da začne z neko novo prakso, na tretjega to, da se bo mogoče takrat juga sesula in kaj bo potem počel, da rabi neko zalogo, podobne stvari. Eni so bili pa čisto navadni gangsteri, ki so bili najeti za taka umazana opravila. Pa so bili tudi pohlepni in tudi zelo brezskrupulozni in zelo surovi. Kako kot pisatelj svetujete, da naj pričnemo oziroma beremo to vašo knjigo? Zgolj kot zgodbo. Mislim, jaz sem to napisal zato, da bi mogoče ljudje med resnicami to ugotovili, o čem se midva pogovarjava. Sicer pa je zgodba, zato je tudi imenovana kriminalka, po mnenju tistih, ki so jo prebrali, zelo hitro teče in ti skoraj ne pusti, da bi jo odložil, dokler ne prebereš do konca.
Moj namen je pripovedovati zgodbe, noter pa vpletem neke stvari, ki bi jih rad povedal, seveda. Knjiga je pred dnevi že izšla, to pomeni, je že v prodaji, kje jo lahko dobimo? Knjigo je založila oziroma izdala založba Primus, tam lahko preko spleta, je pa tudi v precejšnjem številu knjigarn in v nekih knjižnicah tudi že. Hvala lepa za ta pogovor, se lahko prosim še predstavite? Vito Komac, mladi pisatelj.